Dobro jutro vsem. Dobro jutro. Zdaj bomo šli tle gor nekam, kaj jaz vem. Tle noter, a ne? Po moje tle nekam. Lepo je pa toplo. Vsi samo v majicah pa v polovarjih. Tole je tale punca, ki ima sir gor. Ona je polet skozi tle, v tejle kot. Sirarka. Kam jo tako brišeš? Nekam v nebesa. Tle smo zdaj v tej strmi, ampak je že ujužilo. Še bolj strma, prav Jana. Ajde, je že v kratkah. Ma ne v kratkah, brez. Leh. Kubilce, kako to grejo. Jana, že se renače gor dajo. Unijo je pa tle čez užgal, kam bo prišel? Hladilnik dol do jezera. Čez hladilnik do jezera? Na Dedno polje. Na Dedno polje. Direkt pod čez dol. Evo, Rajko v tej strmi, piči gor. Mi gremo pa tlele noter nekam. Moje na unle grebenček, pa gor. Zdaj bo južilo in bo prav fajn. Ko so lepi zahodni ulici. Krn, a ne? Vemle je pa zelnarca velika. Ejo, gam se. Krn. Te pa spet jedo. No, zdaj smo tlele prišli na kamp. Na Vogu. Na zadnji Vogu. In zdaj bomo smučali dol v smrt. A ja, ne. Smučali bomo V smrt že, sam nekle dol. na uno stran v Zelnarco. Še tlele tele posnamem. A ne? Ja, prav je pa veter danes. A to je zdaj video? Ne, foto z zvokom. To je... To nas boš dal na story? Seveda, na YouTube. Tle bomo šli zdaj dol. In tole je ta Zelnarca. Tam je Zelnarca. Tistle ta špičast na un stran. To je pa mater horor. To gremo pa naslednji teden pol. Kje pa gremo? Tle? Kaj pa je tle čez? Smrt. Pojďte, da vas posnamem.
Vdelč pa nas gleda, tako strma ta zelnarca. Ja, Ja, strmo to je. je kar strma. Strma bi mogla iti petka. Strma je kot prasica. Ker folk je iz zune strani Iz hodil. zune strani so prišli, tam po grebenu, ja. Pa po uni desni strani, ki so ene sledi. Ja. Ja. Ja, tamle okrog, pa tamle mema, ne. Ja, lej tamle, no. Ja, ja. Velika zelnarca. Tam je pa mala zelnarca, zdaj imamo pa sendvič. Ja. Evo, ledvičko se vidi dol. Dajo, tole. Ja, sam kar na hod predelečke. Edin, če bi brat jo šel malo v bližji pogledat. Od bližje, Ja. Sam to pa sam, če bi imel vi vrco. Ja. No, ja, ali pa... Vem. Drugače je kar fajna tale dolina sedmerih Triglavskih jezer. A veš, kako je fajna? Meni je najbolj gledati tega grebena. Ja, najbolj je zadnjih 10 let, pa sploh je najbolj jo zelo daleč, od zelo daleč opazovati. Zase govor. Glej, ko so se to zapodili. Z velike zelnarce. Juhu! Dobro, ja. Lih fajn je odjenan. Levito je že dol. O, kakšna flanka čudovita. Kje? Tam je še bolj južen. Ja, Ej, zdaj bi se pa lahko rekli, se je vse presmučan. Tole debel vrh smo bili prejšnji teden gor. Spremo. Prepad gremo, ja. V žleb. A, tamle čez.
preživel, Janez? Aj, komaj. Komaj, ne? Ja, ja. Jaz tudi. Sem se To je trudil. samo za gamse.